Pohodne palice ponavadi pri ljudeh ne vzbujajo velike pozornosti, saj gre le za osnovni pripomoček pri hoji, izdelan iz lesa ali kakšnega drugega materiala. Vendar pa v Pokrajinskem muzeju Maribor hranimo leseno palico, ki je po videzu nekoliko drugačna. Drugačna oziroma nekoliko posebna je zaradi okrasja, ki je pritrjeno na osnovni leseni drog. Slednji je dolg okoli 95 cm. Na zgornjem delu ima okrivljen ručaj, na spodnjem pa kovinsko palico, ki je pomagala pri oprijemu na strmem ali spolskem terenu. Palico po celotni dolžini, vse do krivine ročaja, ovijajo korenine in vitice vinske trte. Na vrhu korenin pa s priprtim gobcem preži kuščar, ki z repom ovija krivino ročaja. Kdo je bil lastnik palice, žal ni znano. Zagotovo pa je bil ljubitelj pohodništva, ki so mu veliko pomenili tudi nenavadni detajli njegove opreme. Pohodništvo kot ena od oblik preživljanja prostega časa se je začelo pospešeno razvijati v 19. stoletju. Vendar pa prosti čas v tem obdobju še ni bil samoumevna dobrina. Privoščili so si ga lahko predvsem višji družbeni sloji. Večinsko prebivalstvo pa ni moglo samo odločati glede prostega časa, vse do uveljavitve pravic do rednih letnih dopustov v 20. stoletju. V obdobju romantike se je uveljavilo geslo nazaj k naravi. Ljudje so iskali še neodkrite in neokrnjene predele Evrope. Pojavilo se je na primer vedno večje zanimanje za Alpe, ki so bile dotlej slabo poznane. Ljudje so jih odkrivali skozi oči piscev, kot so bili Goethe, Byron in Stendhal. V tem obdobju so začeli nastajati tudi prvi turistični vodniki, v katerih so opisovali pomembne, predvsem pa romantične destinacije. Med angleškimi turisti je bilo zelo priljubljeno Ženevsko jezero. Prvi turistični kraj z izrazito poletno sezono so bili poleg Ženeve še Lozana, Montero in Chamonix. V drugi polovici 19. stoletja so številni turisti prihajali tudi na spodnjo Štajersko, predvsem v kraje z zdraviliško ponudbo, kot so bili Dobrna, Rogaška Slatina, Laško in Rimske Toplice. Zanimiva za raziskovanje so bila tudi mesta Celje, Ptuj in Maribor. Maribor v 19. stoletju seveda še ni bil tako turistično razvit kot Dobrna, vseeno pa lahko zaznamo neke prve nastavke turizma, predvsem na podlagi pohodništva ter obiskovanja bližnjih gričev in pohorja. Znamenitosti omenjenega hribovja in njegove med ljudmi priljubljene izletniške točke pa je v svoji knjigi opisal tudi mariborski kronist Puf.